Predstavljajte si tanko plast krompirja, ovito v sir, čez špinača s kislo smetano in vse skupaj pokrito z mletim mesom. To zavijemo v rulado in spečemo. 6 večjih krompirjev z mandolino ali pa z nožem narežemo na 2 do 3 mm tanke rezine. Potem vzamemo parmezan in ga naribamo takole na malce večje koščke. Potrebujemo ga 200 gramov. Polovico parmezana razprostremo po pladnju obloženim s papirjem za peko. Čez posujemo še mešanico začimb za krompir. Nato pa rezine krompirja takole zložimo po pladnju, da se prekrivajo. Krompir potresemo še z drugo polovico parmezana. Ta krompir se bo zdaj pekel na 180 pol urce, jaz grem pa delati kar mesen nadev. Včasem pa čebulico takole malo na hiter popražimo, zato ko zdaj pride noter še 100 gramov na kocke narezane slanine. Ko bo tole spustili maščobo, popražimo 2 minutki, potem pa še mleto meso. Tole bo fantastično, diši pa že tako dobro. Da sem lačen. Zdaj je pa čas, da dodamo še meso tle, 400 gramov mešanega mletega mesa, lahko date pa tudi sam govejega, če vam je ljubše. Popražimo pa toliko, da meso fino porjavi pa da karamelizira. To bo dati si res dober okus. Zdaj, ko je meso popraženo, dodamo še eno konzervo pelatov v koščkih, to je 400 gramov. Potem pa še seveda začimbe, nekaj žlico sladke, mlete paprike in pa seveda sol in poper po okusu. Lahko naredimo fino začinjeno, lahko tudi malce pikantno, če kdo želi. Jaz bom tokrat brez čilija, pa samo sol pa poper. Evo. Meso zdaj odstavimo in vzamemo 220 gramov mlade špinače. To bomo samo na hitro pokuhali. Špinačo zdaj postavimo v skledico in počakamo, da se malce ohladi. Dodamo še 240 gramov kisle smetane in premešamo. Ko se je tudi naš pečen krompir že nekoliko ohladil, čez dodamo kislo smetano in špinačo. Enakomerno razporedimo in si pustimo ob robovih dovolj prostora, da bomo rolado lahko zavili. Priporočam vsaj za eno rezino krompirja. Povrh špinače in kisle smetane razporedimo mesni nadev. In rolado zaključimo še z 80 grami ribane mocarele. Prišel je čas, da jo zavijemo, pomagamo si takole s papirjem za peko, rolado pa ves čas malce stiskamo skupaj, tako da ne bo preveč ohlapna. Nato jo damo na pekač, jaz sem jo kar takole obrnil in jo prestavimo v pečico za 15 minut še na 180 stopinj Celzija. Pa dober tek.